Včasih ni najbolj pametno na glas povedati kakšne stvari, s tem mislim predvsem na svojo izjavo z mednarodne premiere, kjer sem rekel tole. Captur je namreč avto, ki mi v prvi generaciji sploh ni bil všeč. Okej, bil je lep in najbrž se je zato super prodajal, pa zato, ker se v njem malce više sedi. Se je pa zelo slabo in precej neudobno peljal, znotraj je bil povsem plastičen, pač enostavno mi res ni bil všeč. Ne zato, ker bi bili pri Renaultu užaljeni, ampak zato, ker je bil urednik žleht in mi ukazal, da naredim še test novega Capturja. Ampak je očitno mednarodno premiera slabo pogledal, ker sem tam rekel, da je novi svetlobna leta boljši. In evo ga, tule je novi Captur, tale je z opremo Edition One. Jasno je, da so novi modeli običajno precej boljši od tistih, ki jih zamenjujejo, ampak ponavadi preskok ni tako očiten kot tule. Vem, na prvi pogled se morda ne zdi, ker je oblika precej podobna prejšnji, enako so naredili tudi pri Clio, ampak verjemite, napredek je očiten. Sicer pa se tudi izgleda bolj zrelo in elegantno, a ne? Ok, notranjost. Prvi Capturi prejšnje generacije so bili tako trdoplastični in slabo narejeni, da si se na kakšnem delu lahko celo orezal. Nič ne pretiravam, recimo ob te vratne kljuke. Sicer so z leti potem zadevo popravljali, ampak se mi znotraj nikoli ni zdel posebej zanimiv. Tale izgleda občutno bolje in občutno bolje je tudi izdelan. Prostora je več, materiali so večinoma mehki, tile gumbi so fajn in v takšnem primeru s samodejnim menjalnikom, kjer ročica sploh ni fizično povezana z menjalnikom, spodaj dobite še en tak zanimiv predal. Torej, izdelava, materiali in ergonomija vse občutno bolje. Edino ta zaslon mi še vedno ni všeč. Je samo povprečno odziven in kljub velikosti ter številnim možnostim prirejanja nastavitev svojim željam, recimo to sem jaz, ni preveč pregleden. In to tipkanje vsakič, ko želim povečati glasnost radija, mi v bistvu tudi ni všeč. Seveda, ena alternativa so še tale stikala tule spoda, ki so pa vseeno že malce pase, bi bila čisto lahko na volanu in pač bliže prstom. Je pa končno tempomat na volanu, govorimo o tistem osnovnem stikalu, ni več nekje v prtljažniku, če malo pretiravam, ker sem ga vedno iskal tule nekje med sedežema. Tisto področje, kjer je Captur daleč najbolj napredoval, so vozne lastnosti. Še vedno nima nobene želje po dinamični vožnji, zato je naprimer ta program Sport povsem nesmiselen. In še vedno obstajajo križanci, ki se z dinamičnega vidika peljejo bistveno bolje. Ampak je postal vsaj povprečno oziroma celo nadpovprečno zanimiv. To pomeni, da je lahkoten, še kar udoben in ubogljiv. Da se avto dobro pelje, namreč ne pomeni samo, da gre fajn čez ovinke, ampak da predvsem deluje zanesljivo, enostavno in da ima voznik ves čas dober občutek. Kaj si mislim o voznih vrlinah prejšnje generacije? Tokrat niti ne bom govoril na glas, da res ne bom koga užalil. Ravno to je bilo namreč področje, zaradi katerega smo imeli vsi pri volanu o tem avtu precej slabo mnenje. In tudi ta motor je fajn. Spet, nima nobene želje po posebnem priganjanju in mu veliko bolj ustreza umirjena vožnja. Takrat bo tih, dovolj porožen in dokaj varčen, kar pomeni porabo dobrih 7 litrov na 100 km. Če ga boste priganjali, bo zlahka ušlo preko 8. In s samodejnim menjalnikom EDC dobro sodelujeta predvsem pri umirjeni vožnji. Sicer menjalnik kakšno šibko točko hitro pokaže s prepočasno menjavo prestav in pri speljevanju, kjer Captur najprej deluje neodločno, potem pa čisto preveč potegne. In še ena kritika gre zvočni izolaciji. Pri večjih hitrostih, recimo na avtocesti, je piš vetra kar glasen. Pa še prostornost, evo za primerjavo. Ta prtljažnik ima od Cliovega za dobrih 170 litrov večjo prostornino. Preden rečete, wow, to je pa fun, to je pa ogromno, počakajte. Dolg je samo dodatne 4 cm, široka sta pa enako. Kar pomeni, da bo ta prtljažnik ponudil 536 litrov prostornine samo takrat, ko bo tale vzdolžna pomična klop potisnjena povsem naprej, takrat pa na sedežih ne bo mogel sedeti noben več. Seveda je vzdolžna pomična klop dodaten bonus, ki bo prav prišel takrat, ko boste s seboj prevažali kakšen res velik predmet, ampak v praksi bo to verjetno zelo redko.
kar pomeni, da računajte na manj uporabnih litrov. Je pa res, da je glede na velikost avtomobila prtljažnik vsem kar radodaren. 26 jurjev stane takšen edition van s tem motorjem. Ni malo, ampak ima ogromno opreme, močan motor, 7-stopenski robotiziran menjalnik EDC in kar veliko prostora. In končno se normalno pelje. Evo, če si mojster, kot je Jezeršek, lahko na takem žaru tudi pečeš. Gre not pogledat, če je že kaj zame.